Berilo iz knjige preroka Izaija. Gospod nad vojskami bo pripravil na Sionski gori vsem ljudstvom gostijo z izbornimi jedili, gostijo žlahtnim vinom, z najboljšimi jedili s prečiščenim žlahtnim vinom. Uničil bo na tej gori zagrinjalo, ki zagrinja vsa ljudstva, in pokrivalo, s katerim so pokriti vsi narodi. Uničil bo smrt za vedno. Vsemogočni Gospod bo obrisal solze z vseh obrazov, sramoto svojega ljudstva bo odpravil z vse zemlje, kajti Gospod je govoril. Tisti dan porečejo, glejte, to je naš Bog, čakali smo ga, da nas reši. To je Gospod, ki smo vam upali. Radujmo in veselimo se, da nas je rešil, kajti Gospodova roka bo počivala na tej gori. Božja beseda, Bogu hvala. V Gospodovi hiši bom vedno prebival. V Gospodovi hiši bom vedno prebival. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka. Na zelenih pašnikih mi daje ležišča, k vodam počitka me vodi, mojo dušo poživlja. V Gospodovi hiši bom vedno prebival. Vodi me po pravih potih zaradi svojega imena. Tudi če bi hodil v temni dolini, ne bom se bal hudega, ker si ti z menoj. Tvoja gorjača in tvoja palica sta mi utolažbo. V Gospodovi hiši bom vedno prebival. Pogrinjaš mi mizo v pričo mojih nasprotnikov. Z oljem mi glavo maziliš, moj kelih je zvrhan. V Gospodovi hiši bom vedno prebival. Dobrotljivost in milost mi sledita vse dni mojega življenja. In v Gospodovi hiši bom prebival vse dni življenja. V Gospodovi hiši bom vedno prebival. Aleluja, Gospod, pridi in nikar se ne mudi, razveži vezi svojega ljudstva. Aleluja. Gospod z vami. Iz svetega evangelija po Mateju. Tisti čas je prišel Jezus k Galilejskemu morju, stopil je na goro in tam sedel. Prišle so k njemu velike množice, ki so imele s seboj hrome, slepe, krujave, neme in mnogo drugih. Položili so jih pred njegove noge in jih je ozdravil. Množice so se začudile, ko so videli, da nemi govorijo, da so krujavi zdravi, da hromi hodijo in slepi gledajo. In slavili so Izraelovega Boga. Jezus pa je poklical svoje učence in rekel, ljudstvo se mi smili, kajti že 3 dni ustrajajo pri meni in nimajo kaj jesti. Lačnih pa nočem odpustiti, da morda ne omagajo na poti. Učenci mu rečejo, odkod bi vzeli v puščavi toliko kruha, da bi nasitili toliko množico? Jezus jim reče, koliko hlebov imate? Rekli so, 7, pa malo ribic. Velel je ljudstvo sesti po tleh in vzel je 7 hlebov in ribe, se zahvalil, jih razlomil in dajal učencem, učenci pa množicam. Vsi so jedli in se nasitili in kar je ostalo koscev so pobrali, 7 polnih košar. Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus.
evangelist Matej kar dvakrat v svojem evangeliju spregovori o tem, kako je Jezus v puščavi nasitil celo množico. Današnji odlomek je druga od teh prilik, ki jih omeni evangelist. Zakaj ponavlja? Morda zato, da bi se iz tega, kar doživimo, lahko česa naučili. Se zdi, da so bili učenci ravno tako pozabljivi, kot smo lahko pozabljivi mi danes, ko nam mnogokrat kdo spregovori dvakrat, trikrat isto stvar, pa še vedno pozabimo. Tako so tudi učenci. Drugič, ko Jezus sprašuje, dokrat on sam prevzame pobudo in vpraša svoje učence, da se mu smilijo ljudje, da bi jih rad nasitil, pa učenci pravijo, ja, kje pa naj vzamemo kruh. Se zdi, kot da so pozabili, kaj se je zgodilo malo pred tem. Eno poglavje nazaj Matej poroča o tem, da je Jezus nasitil veliko množico v puščavi. Sedaj se učenci sprašujejo, od kje naj vzamemo kruh. Ker se zdi, da se iz izkušnje, ki so imeli, niso prav veliko naučili. Jezus, Bog, je do nas potrpežljiv, zato ponavlja, zato Jezus velikokrat ponavlja svoje besede, zato ponavlja tudi svoja dejanja, da bi mi slišali, da bi mi sprejeli v naša srca tisto, kar nam želi povedati. Vsako znamenje, ki ga Jezus stori, je najprej zunanje znamenje, ki pa ima še globlji, notranji pomen. In če gledamo to, kar je Jezus storil v današnjem evangeliju, ko nasiti množico, lahko rečemo, da jih pravzaprav nasiti na dva načina. Najprej s tem, ko ozdravlja, ko nekateri razlagalci pravijo nasiti lakoto teh ljudi, lakota pa je tisto, kar jim manjka, kar je tisto, čemur reče evangelist, bolezni. Našteje štiri bolezni, ki jih Jezus v tem evangelskem odlomku ozdravlja, ljudi, ki pridejo in jim nekaj manjka. Potem Jezus nasiti ljudi, jih ozdravi zato, da bi jim pokazal, da je on tisti kruh, ki daje večno življenje. Tako lepe so tiste besede, ki jih uporabi evangelist potem, ko Jezus dobi tisto malo kruha, kar ga učenci najdejo. Pravi, vzel je hlebe, jih razlomil, se zahvalil in jih dal. Iste besede, ki jih pravzaprav ponavljamo pri vsaki sveti maši. Pri vsaki sveti maši se nam Jezus daje v hrano, ker lomimo kruh, ki se razdaja za nas, zato da bi tudi nas ozdravil, da bi ozdravil tudi tisto, kar nam manjka, kar je naša lakota. Lahko bi v teh boleznih, ki jih našteva evangelij, gledali tudi tisto, kar človeku lahko na drugih področjih manjka. Če gledamo tiste, ki so hromi, ne morejo hoditi, ne morejo sami priti do svojega cilja, ne morejo uresničiti svojih želja. Če gledamo tiste, ki so nemi, niso sposobni dialoga s sočlovekom. Če gledamo tiste, ki so kruljavi, se ne more zravnati, ne more imeti svojega dostojanstva, ker mu nekaj manjka, ne more stati pred drugim človekom kot enakovreden. In če gledamo tiste, ki so slepi, lahko v njem vidimo podobo tistih, ki ne vidijo luči resnice. Zato lahko današnji evangelij vzamemo tudi kot povabilo, da prosimo Gospoda, da tudi nam ponavlja svoje besede, nam vedno znova daje ta kruh življenja, ki nas ozdravlja naše lakote, ki nas ozdravlja naše sebičnosti, ki nas ozdravlja naših polomljenih odnosov, tistega, kar naj manjka, kar je naša lakota, zato da bi lahko zares živeli z Jezusom v polnosti, da bi ga lahko pričakali, zato da bi v njem prepoznali tisto luč, ki nam je dana in ki nas vodi v večno življenje.